Jaz sem Kaja in danes je 8. april, nedelja in danes se odpravljam v London. Kot sem obljubila, bi ti rada pokazala, kako si spakiram kovček in kako si spakiram prtljago za na letalo. To je moj kovček, mislim, da je iz Bags & More. Priporočam, da če potujete, če grete kamorkoli, ne kupujte si nekega lepega, dragega kovčka, zato ker je ta že po 3 letih, po 4 letih, ne, po 365 dni krat 4, ampak po letalskih letih že ekstra zrabljen, oziroma uničen, zaradi tega, ker na letališčih na kovčke ne pazijo. Ta kovček lahko dam 32 kil, to je moja meja, pač toliko sem plačala, mislim, da je ali 23 kil, ali pa je 32 kil. Za začetek priporočam, da vsi tisti, kaj vete oziroma mislite, da boste imeli na potovanje ful stvari oziroma ful cot, priporočam, da se nabavite te vreče, dobiš jih v Jisku, v kitajski trgovini, mi si jih večinoma kupujemo kar tam v Londonu, v Milleru mogoče. Lastnost teh vreč pa je, nabašeš not cotem, zapreš in posesaš ven zrak, da potem stvari skupaj stisne in ti pridobiš na prostoru. Kilaža je še vedno ista, prostor pa je manjši. Tako da, to bomo naredili zdaj. In zdaj smo dobili eno tako trdo gmoto, to je po moje enih 70 kosov oblačil. Oblačila bomo zložili na to stran, ampak ker vidimo, da imamo tu še polno nezapolnjenega placa, zložim kavbojke, da zapolni luknjo. Jaz si ponavadi nekaj dni preden odletim, oziroma preden pač grem na potovanje, pripravim vedno 2 škatli. V tej škatli imam stvari, ki jih bom imela zraven na letalo, oziroma pač stvari, ki bom jih imela v manjši prtljagi, nekaj stvari še manjka. Te stvari pa bom dala v kufer. Če imamo neko torbico, je pametno, če pač noter še natišamo nekaj stvari, nekaj zdravil, kozmetiko, kable. Te stvari bomo zdaj še dali v kufer, pa bomo prvi videli, ki smo pa koliko imamo kil. Zdaj bomo na to polovico zložili še čevlje, se pa naredimo tako hudo truditi z razporeditvijo, ker se ta predel zapre in se zaklene oziroma se zapre za drugo. Šest moja šest. Jaz si šla, kako vzamem poleg. Kaj si, šponek zira, če nokte dobiš? Evo kufer je. Ne vem, koliko ima materijala, ne vem, koliko sem posnela, ne vem, kak je ta materijal, ker smo se zabavali s totim kufrom, ker ni šel zapret. Kile štimajo, 16 popov jih je, od 32 jih dajo, to je sploh ni problem. Niti da je mogla več kaj dati zraven, zato ker potem ne bi šlo več kufra zapret, sem mogla neke stvari vzeti ven, pol sma se z Ninotom premislila. Namesto, da sem jaz cote samo dala na šuhe, sem jih potem še stisnila, ampak zdaj je. Veliko me sprašuje pod videi, ali pa mi tudi privat napiše, kaj vse sploh lahko neseš zraven na letalo. Zdaj, ročna prtljaga, ki jo imaš ti v nahrbniku in jo neseš zraven na letalo, je čisto nekaj drugega kot kovček. Edino, kaj je prepovedano, so eksplozivi, pištole ali pa potem neki ostri predmeti, neki noži, 10-20 cm. Tekočine lahko imaš, alkohol lahko imaš, droge, neamej. Teda, to je dejansko za kufer vse. Smo pa ga
kot ste lahko videli, še malo zavarovali, zaradi tega, ker je bil toliko širok, da ko smo ga komaj zaprli, je pokal narazen oziroma je hotel se odpreti. Zdaj, slučajno med letalom oziroma med vožnjo ne bo kaj zgodilo, ker oni tam ne bojo pobirali stvari, ampak jih bojo pač tam lepo pusli. Drugače si pa lahko zavarujete z folijo, kavček tudi na letališču, mislim, da je 5 evrov, tu na ljubljanskem letališču, da ti ga res celega obmotajo in tisto res pomaga. To smo se mi dva z Ninetom zadič naredila, ker sem imela tu tak poln kufer, da smo ga dala oblepiti in je res držalo. Ampak, ker jaz pridem na letališče ob enih desetih, nismo bili ziher, če pač oni še tam delajo, zato ker pa jih res ni vedno tam. Kako spakirati prtljago za na letalo? Lahko imaš samo malo torbico, lahko imaš nekaj navaden nahrbnik iz Primarka. Jaz imam ta velik nahrbnik, mislim, da je ta iz Decathlona in se mi zdi, da je za tako potovanje primeren oziroma najboljši, kot ker v njega spraviš ogromno. Vseeno pa moraš upoštevati mere, včasih, če vidijo, da je tvoj nahrbnik prevelik, ga moraš dati v tisto posodico oziroma v tisto košarico in mora upoštevati mere 55x40x23. Kaj treba upoštevati, ko vzamemo ta nahrbnik oziroma pač, ko imamo ročno prtljago, da ne smejo tekočine presegati čez 100 ml, torej ne moramo vzeti liter vode na letalo, ampak je lahko imaš potem več posodic z 100 ml, ok? Tu en 100 ml, tu en 100 ml, tu en 100 ml, tu en 100 ml, nino! In pa pomembno je, da jih skranimo v tako vrečko, torej na zip. Najboljše so te vakumske vrečke, lahko pa uporabiš tudi katerekoli, ampak se te nekak najbolj splača, najbolj so cool, ti so iz Ikeje, pa mislim, da jih imaš not 50. Tu noter si daš vse tekočine, kaj jih imaš, za tekočine pa se štejo tudi kulice, labele, šminke, pudri, parfumi in tak dalje. In pa tudi treba je paziti, da nimaš nekih ostrih predmetov, da nimaš pištol, drog, tudi glede zdravil. Zdaj neki lekadol, nalgezin, zato meni osebno še nikoli niso komplicirali. Za neka posebna zdravila, za neke posebne bolezni pa rabiš potem tudi neko dovoljenje. A ja, prej sem pozabila povedati, da more, oziroma je lahko ta nahrbnik največ 10 kg. Koliko to poštevajo, smo imeli tudi nahrbnik, ki je bil že čez 10, pa ni bilo nič, ampak jaz niti ne morem nes 10 kg. Drugače pa, ko prideš do tistega check-ina, oziroma ko te pregledajo, ko te pač greš čez tistega, da te pipkne, ko ti pregledajo prtljago, to ročno, moraš iz nahrbnika zložiti vso elektroniko, kaj imaš, in pa tekočine, teda si to najboljše je, da pač shraniš na začetek oziroma na vrh nahrbnika, da pač lahko hitro vzameš in je to to. To je to, kaj vam zapovedati. Upam, da bom spravila vse, kaj imam v ta nahrbnik, ker v kavček nisem se spravila. To je dejansko to za ta video. Upam, da vam je kaj pomagalo, upam, da vam je bilo kaj všeč. Spodaj mi napišite, če vas še karkoli zanima, bom probala odgovoriti. Jaz sem zdaj, ko vi to gledate že v Londonu. Se vidimo na Instagramu, moje ime je Kaja Karba, tam me lahko spremljate. Videe pa bom objavljala pogosteje, kot sem jih, ko sem bila v Sloveniji. Fajn se menite, pa se vidimo naslednjič. Čau, čau!